Evo, ja, sem Kaja in spomnim se, kdaj sem nazadnje posnela ta sedeči video, kjer sem dejansko sama. Ja, še nekaj sem ravno nagnala ven iz stanovanja, da gresta malo okoli, da lahko jaz z miru nekaj posnamem. Po moje res po 3 mesecih, 4 mesecih, tako pač je, ko dela več ljudi naenkrat od doma. Tako da imam danes malenkost treme, po drugi strani pa sem toliko navdušena, zato ker lahko spet izrazim to Kajo ven pri teh sedečih videih. Ni isto kot ti vlogi, ki sem jih snemala, ali kaki challenge ali videi s Tjašo. Se mi zdi, da nekako najbolj uživam ob teh sedečih videih, na katere se malenkost tudi pripravim in tako dalje. Danes sem se odločila govoriti o eni meni zelo posebni in zanimivi temi. Zdaj za tiste, ki me še ne poznate, zdravo, jaz sem Kaja, stara sem 23 let, pri 20 letih sem se preselila sem v London, začela sem delati kot au pair, zdaj pa že skoraj da 2 leti živimo skupaj tukaj v enem stanovanju v Londonu z mojim fantom Ninotom in z mojo sestro Tjašo in njenim možom Nikom. Zelo zanimivo mi je bilo snemati video v Londonu, ali je bil to vlog v Londonu, ali vlog iz Londona, kaj se dogaja, ali mogoče neke zanimivosti. Ful mi je bilo zanimivo, ne vem, ko sem govorila o judovski družini in o varuškah in o au pair, kako postati in tako dalje. In ti videi so mi vedno bili toliko zanimivi. So pa bili zanimivi tudi vam, koliko sem dobivala vaših sporočil in komentarjev pod videom, zaradi tega, ker so to mogoče neke teme, ki vam niso vsakdanje. Mogoče se še nekateri niste srečali z Londonom, še niste bili v Londonu ali ste bili v Londonu, pa tega ne poznate. V glavnem, da ne zabluzim tega intra. Danes sem za tebe pripravila približno do 10 ali 11 točk zanimivosti o Londonu oziroma o Londončanih, o Angležih. Za ta video sem se že dolgo pripravljala, ker če lahko nekako okvirno potegnem, tukaj sem 2 leti pa nekaj. In v teh 2 leti pa nekaj sem jaz dodobra spoznala, lahko rečem, da približno 50 Angležov. Srečala sem jih definitivno že več, ampak dodobra spoznala mislim, da sem z njimi bila vsaj en teden ali da sem, ne vem, se z njimi dosti pogovarjala, sem bila ogromno stiku, sem bila pri njih doma, take stvari. Lahko res potegnem neko črto približno da 50 ljudi in sem se od teh 50 ljudeh kar ogromno naučila. Tako da danes te točke, ki sem jih spoznala in o Londonu nasploh, o njihovih običajih oziroma značilnosti, ki jih tukaj imajo, pa so recimo za slovenske standarde čisto absurdni in pa seveda tudi o Angležih samih, kakšni so oni recimo po karakterju, kako ravnajo ob določenih situacijah in tako dalje. Če je bilo kaj res tak posebnega, sem si zapisala in zdaj je ta moja beležka na računalniku že kar polna. Tako da, če te zanima, potem gledaj naprej. Prva misel se mi zdi, ki nam pade na pamet o tem narodu, o teh ljudeh, o njihovem načinu življenja je hiter način življenja. Torej, tukaj je predvsem kariera, biznisi, vse gre zelo hitro. Vem, da se ogromno vrti tukaj tudi denarja. Tista velika podjetja v Sloveniji so tukaj v Londonu res na nizki lestvici. Se mi zdi, da je London neki taki center sveta, pač vse se obrne, imaš tudi vse narodnosti v Londonu in pa tudi glede Londona nam pade na pamet državno vreme. So me vedno opozarjali, ne hodi v London je tako pa tako vreme, samo dežuje, samo je mrzlo, tukaj sonce sploh ne pokuka ven. Da zdaj dostikrat dobivam neko sporočilo, joj Kaja, kako lahko živiš v Londonu, če pa je tako pa tako vreme. Zdaj, jaz vam bom prilepila tukaj nekaj fotk, če jih najdem o vremenu, ki smo ga imeli že v začetku marca, recimo. Bilo je po 25-26 stopinj. Londonski državni dan izgleda mogoče malenkost bolj temačno, pa malenkost bolj piha, ampak dežuje 5 minut, pa neha, pa pol ure ne, pa se zblije. Glavnem, ni tako kot v Sloveniji nasploh, kjer lije kot iz škafa po 3-4 dni skupaj. Ampak o vremenu mogoče še kdaj drugič malenkost bolj podrobno. Zdaj imam za tebe pripravljenih kar nekaj točk. Je to tudi mogoče ena izmed značilnosti, ki nekako opiše Angleže kakorkoli in to je njihovo konstantno opravičevanje. Tudi jaz sem v dostih videih govorila, da takoj, ko ne vem, stopiš ali v trgovino ali v nek bar, vedno rečeš hi, how are you? Pač kar pomeni, da so izredno polite, izredno vljudni, evo. Moja angleško-slovenščina, če bom jaz šla recimo na podzemno in bom nekomu stopila na nogo ali ga bom, ne vem, odrinila, po pomoti valjda, bo se on opravičil meni. Če bom šla v trgovino, pa ne vem, bom po pomoti brcnila nekoga, bo se on opravičil meni. Če oni naredijo kako napako, 100-krat se ti opravičijo, res jim je hudo, zato ker se je nekaj zgodilo. Če se kje slučajno ruknejo, ne vem, ko hodiš po Oxford Streetu, pa je res ogromna gužva,
ali v shopping centru ali kjerkoli, nekdo se te bo dotaknil z ramo, 100-krat se ti bo opravičil in to ni oprosti v enem stavku enkrat, ampak je 100-krat. In se mi zdi, da je to zdaj že prišlo na mene, da se jaz opravičujem tudi za vsako stvar, tudi za tiste, ki nisem kriva, tako kot je pač pri njih. Druga zanimivost, ki se mi je zdela prav, da jo omenim v tem videu, mogoče ne gre ravno o njihovem značaju oziroma karakterju, ampak se gre predvsem o, recimo, da lahko rečem, načinu življenja. V Sloveniji sem bila vedno navajena, da ko greš v restauracijo, si izbereš mizo in pač počakaš, da natakar pride do tebe, naročiš, ko poješ, ga čakaš, da pride do tebe in plačaš. Tukaj je malenkost drugače. Recimo, če greš v bar oziroma v kavarnico, ti nikoli se ne vsedeš in čakaš, da pride natakar k tebi naročiti in potem, ko spiješ, plačaš. Vedno, ko prideš v kavarnico, vedno greš prvo do pulta in vedno prvo naročiš. Ali kolačke, ali kavo, ali kakšno drugo pijačo v glavnem in plačaš. Zdaj, ali ti pijačo naredijo pred tabo in si jo neseš do mize, ali ti jo prinesejo naknadno, tako da ti si lahko potem v tej kavarnici ali v tej pubu 3 ure, 5 minut in pač, ko si spil, ko si pojedel, se vstaneš in greš in ne rabiš čakati nikogar, da pride do tebe, da plačaš. V restauracijah je podobno kot v Sloveniji, no, plačaš tudi kasneje, ko poješ. Ena recimo sprememba, ki je tukaj kot v Sloveniji, da ponavadi plačaš tudi dostavo, oziroma da ti hrano prinesejo do mize, da te postrežejo, v glavnem postrežbo plačaš, ponavadi je 3 funte, 3 funte 70, vse razlikuje od restauracije, ni vse povsod, ampak mogoče v teh malo dražjih. Plus tega je zanimivo, da takoj, ko vstopiš, pa mislim, da to v vseh restauracijah, ne samo v teh dražjih, vstopiš v restauracijo, ti počakaš pri vratih, si ne greš zbrat mize sam. Tukaj imajo pač način, zato ker se obrne več ljudi, je večja gužva, da te oni posedejo. Mogoče lahko izračiš, da kako željo, lahko se sedem tam k oknu ali kaj takega, če je fraj. Tretja zanimivost, ki sem jo zvedla zdaj na zadnje od vseh teh, kaj teh danes predstavim. In meni osebno bi lahko rekla, da najbolj šokantna oziroma najbolj smešna stvar. Mogoče me preseneti in dejansko dela tudi kdo izmed vas. Jaz z tem videom nisem omenila, nočem biti nesramna ali kakorkoli, ali ne vem se norčevati iz njihovih običajev, nikakor ne, ampak se mi zdijo pač drugačni od slovenskih. Pač vsaj tako, kot sem bila jaz vzgojena in tako, kot sem jaz videla stvari. In tukaj je tudi ena stvar, ki je mi osebno nikoli nismo delali in tudi, ne vem, ne spomnim se, da bi kdaj bilo to omenjeno. Kdorkoli, ki sem jaz bila kdaj v stiku v Sloveniji. Tukaj v Londonu pa je to kar taka pogosta stvar, da se dela. Je šokantna po eni strani, po drugi strani pa je bolj zanimiva in logična. Jaz recimo, ko skuham kosilo, recimo mislim si pire krompir, solata, omakca, kakorkoli, jaz vzamem krožnik iz police in dam hrano gor in pojem. Pač krožnik je sobne temperature. Oni kaj naredijo? Oni recimo skuhajo juho ali pire krompir, tako kot sem rekla, in krožnik, ne vem, za 10 minut ali kakorkoli postavijo v segreto pečico ali dajo v mikrovalovno, da je krožnik vroč. In to zato, da pač juha ali več vsa hrana ostane dlje časa topla. Im se zdi absurdno, da daš ti hrano na mrzl krožnik. To je nesprejemljivo. To ne gre. To je njihova navada. In za večerjo, in za kosilo, in za zajtrk, če ima kaj takega, krožnik mora biti vroč. Četrta stvar, mogoče malo bolj smešna in sem jo tudi že opazila zdaj že ogromno krat in iz službe tukaj in že prej, ko sem delala, glavnem, tudi ljudje so mi pripovedovali, kako je tukaj s pitjem alkohola, tukaj v Londonu. Slovenci, pa še bolj Štajerci, smo znani po alkoholu, po pijačkah, a Štajerci že znajo pit. Štajerci proti Angležom ne znajo pit. Angleška kultura, kakorkoli se ne vem, no. Oni so navajeni, da takoj po službi, recimo, da ob 3 končajo, se do 7 zvečer, 8 zvečer zadržijo v pubu, kjer nazdravljajo s pivom vsak dan, če ti tega služba recimo ne omogoča, pa vsaki petek pa sigurno in vsako soboto sigurno, ampak ko pa se gre napit, pa tukaj ni meje. Glavnem, najraje imajo te njihove viskije ali kakšna dobra vina, najraje se to kar skupaj zmešajo. Sem bila že na dosti teh angleških zabavah ali angleških piknikih, kakorkoli. Bilo je kar zabavno. Glavnem, oni nimajo meja. Pijejo, dokler jim ne zmanjka tal pod nogami in zavesti. Se zbruhajo in so okej in pijejo dalje. In to traja celo noč. Jaz bi šla že po moje 20-krat na črpanje in bi
bila na ne vem kolikih infuzijah. Če bi mene prisilili na takšno količino pijač, ki jo oni spijejo, na način žuranja, glavnem, tukaj ni žura brez alkohola. Potem pa ena značilnost, ki jo tudi mogoče poznate tukaj iz Londona, tukaj so ful znani čaji. Čajčkanje, ne? Greva na ti. Vabim te na ti. V Sloveniji se mi zdi, da tega s čajem nimamo toliko, oziroma jaz sem tega navajena, da vedno, ko kam prideš, se skuha kava. Vedno, ko kam greš, se ponudi kavo, če pride kdo k tebi, se ponudi kavo. Če grem s prijateljicami ven, pa recimo, ne vem, nisem bolana ali kakorkoli, pijemo kavo. Tukaj v Londonu se kava ne naravno ponuja. Če greš ti nekomu na dom, se ponudi čaj. Če pride neki Anglež do tebe, se ponudi čaj, ne kave. Glavnem, kavo oni pijejo v kavarnicah, čaj se pa pije doma in tudi ogromno imaš teh čajnic. Tukaj po Londonu najbolj cute čajnice, ki jih sploh lahko vidiš, v takih pastelnih barvah, pa v roza, pa v modri, pa taki lepi stolčki, pa mizice, pa zraven kolački. In tukaj ni čaja z jagodo, kamiličnega čaja ali kakršnega okusa, ponuja se samo zeleni ali črni čaj, zraven se je muffin. Pač to je njihova značilnost, čez taka angleška in pa valjda imajo vsi te take lepe šalčke. Mogoče tudi vsi poznate, zdaj če ne iz, ne vem, da ste raziskovali tukaj London, pa mogoče iz Masterchefa. Zdaj vem, da je bilo v tej sezoni, oziroma v polovični sezoni, ne vem, kaj se je zgodilo, so mogli skuhati oziroma pripraviti brunch. Kaj je brunch? Brunch je obrok med breakfastom, torej med zajtrkom in med kosilom. Torej brunch, breakfast, lunch, brunch. Angleži večinoma jejo te brunche kot nasploh zajtrke in tudi pač ponujajo v vseh teh restauracijah ali v kavarnicah, ki se začnejo približno do ob 11. Kar pa recimo najbolj znana stvar, ki spada pod brunch, pa je popečen kruh, gor namazan avokado, mogoče kakšna špinača, rukola, ne vem, kako se zdaj reče, jajčka, ki jo daš na pol, pa se ti razlije po krožniku. Ogromna avokada, tu je avokado, je zakon, neke klobasice zraven. Gledam, taka stvar. Je pa to taki malo večji obrok kot recimo moj navaden zajtrk, pač vedno je to kar taki obilen krožnik. Ok, zdaj sem pa zbrala 3-4 točke, ki se tičejo stanovanja. To sem najbolj ugotovila, ko sem živela pri različnih družinah ali kot sem delala varuška, pa sem raziskovala njihove hiše, ali pa potem tukaj, ko smo iskali to naše stanovanje in smo si pač ogledali več različnih stanovanj, sem izbrala 3 take malo bolj, bi lahko rekla, da najbolj šokantne. Prva stvar je preproga. Mislim, da ne najdeš stanovanja, vsaj tega tradicionalnega, pa tudi moderna stanovanja, ker naše stanovanje je staro 2 leti, 3 leta. Pa vseeno delajo preproge. Vseeno so preproge v spalnicah. To je obveza tukaj v Londonu. Se mi zdi, da v Sloveniji tega ni, ali če že je to tak wow, poš, pač nekaj posebnega. Tukaj, če tega ni, pač ne vem, kaj delaš v tem stanovanju. In če si to odstraniš, kaki Anglež pa si, da nimaš preproge v spalnici. Meni je ta preproga v spalnici pač zakon. Naša tukaj v stanovanju je bela oziroma belo-sivkasta bež, bi lahko tudi že rekla, res taka svetla. Ful mi je všeč, zato ker naredi celotno sobo bolj tako svetlo, bolj toplo in pa ful je fajn, zato ker dejansko jaz ležim na tleh in mi je fajn in je mehko in ne vem, zjutraj, ko se vstaneš iz postelje, pač greš po preproge in je mehko. Bi pa rekla, da si jaz mogoče te preproge ne bi privoščila, če bi, ne vem, zidala hišo za sebe ali če bi se odločila, kako opremiti svoje stanovanje, preproge ne bi izbrala. Samo iz tega razloga, ker prva, najna je svetla preproga in tukaj gor se pozna vse. Tam imava nekaj kapljic pudra, tam sem enkrat razlila džus in to se pozna. Smo dali te preproge že parkrat profesionalno očistiti, pač ti pridejo s temi mašinami, pa ti ven potegnejo vse, kaj hočeš, ampak je kar ogromen strošek in za celotno to preprogo v glavnem moraš skrbeti, bolj kot za neka navadna tla, lesena tla, ploščice, kakorkoli. Mogoče to je en izmed razlogov in drugi izmed razlogov, ker ni najbolj prijazna in za otroke in za živali. Mogoče je fajn za otroka, da se tukaj gor igra in ne na nekih ploščicah, ampak kot sem rekla, vsak izpljuvnek ali kakšen drug izpljuvnek se tukaj gori pozna, prav tako pri živalih. Na kar sem se navadila, pa mi ni zdaj toliko šokantna informacija, ampak v teh starinskih oziroma čisto takih tradicionalnih angleških hišah imajo preprogo še v kopalnici. Ne, tega pa ne. Že nasploh vsaka preproga ni najbolj čista stvar, zaradi tega, ker se pač ogromno pršic nabere in kot sem rekla, vse se pozna. In pa pač tudi vlaga, oziroma vlaga bi
potem takem bila v kopalnici. Ne vem, šprica iz tuša, šprica iz umivalnika, karkoli. Ne vem, tega si pa ne predstavljam. To zna čez čas zasmrdeti, zagniliti, ne vem, to si jaz predstavljam. In pa še ena ful zanimiva stvar, Angleži recimo, ko zidajo in moderne in stare hiše, ne dajo vtičnika v kopalnico. Ali je to zaradi varnosti, ker je tukaj v kopalnici tudi voda in tako dalje. Ampak ne vem, jaz sem navajena, da smo v kopalnici imeli vsaj 2 vtičnika vedno in za fen in za rekalnik in za ravnalec in ne vem, za kakšne druge stvari. Tukaj v Londonu tega ni. Oziroma, ne, pač sigurno je kje, sigurno so kje naštimali, ampak po nekih standardih kakorkoli tega ne naredijo. Tukaj recimo z Nilotom nimava vtičnika oziroma imava, edino 2 vtičnika sta za moški brivnik. In to je to. In ta vtičnik je drugačen kot ta njihov angleški vtičnik, tako da ne moreš nič drugega vtakniti noter. Če pa na silo vtakneš, jaz sem enkrat vtaknila na silo, pa ne dela. Oziroma, enkrat sem vtaknila fen not, Nino ne ve, ampak fen pač je tako počasi je delal. Tako da ne, tega ne delajo, po moje bi lahko rekla, da zaradi varnostnih ukrepov, ampak se mi je zdela ena zanimivost, ker se mi zdi, da v Sloveniji ne vem, če kje ne najdeš vtičnika v kopalnici. In pa še zadnja točka v temi stanovanjem so pa njihove pipe. Jaz trkam, zanimam tu lesa. Hvala Bogu, da smo šli v moderno stanovanje, kjer se tega več ne počne. Ne znam ti zdaj točno povedati, enkrat mi je razlagala moja hostmama, ko sem bila au pair, da je to res iz daljnih časov. Njihov umivalnik je ponovadi izgledal tako, da je bila ena pipa na eni strani in druga na drugi strani. Ena pipa je bila za vrelo vodo in druga za ledeno vodo. In pač ti si odprl eno pipo in drugo pipo in najbolj smešno, kaj se meni zdi pri teh pipah, da je ena voda tekla tu in ena tu in nista se skonektali. Tako da nisi mogel imeti mlačne vode in si pač mogel si tak, ne vem. Moji Judi, jaz ne rečem moji Judi, tam ko sem bila z glavnem au pair, so imeli en ta umivalnik. Čeprav so bili v ful moderni hiši, ampak je ona rekla, da si to ponavadi delajo tudi ti, ko si gradijo na novo, zato ker je to nek taki njihov običaj. Ne v vseh kopalnicah, ampak vsaj neko tako, ki mogoče ne na vsakeč uporabljaš, pa imaš za spomin, kakorkoli. V ogromno restauracijah, v kavarnicah imaš te pipe in jaz še zdaj ne vem, kak si umit roke, ker kot sem rekla, pri eni pipi teče vrela voda. To ni topla voda, to je vrela, tako da daš spodaj roko, pa imaš mehure. Druga voda pa je ledena in imaš led na roki. Tako da jaz si ponavadi dam pod ledeno vodo, pa pod vročo, pa si pol hladim. Glavnem katastrofa, ampak to je ena izmed njihovih navad. Mogoče ena izmed zanimivosti, to ste me tudi enkrat punce vprašali, da ste bile tukaj v Londonu in da vam ni bilo čisto jasno. Glavnem zdravila. Zdravila se tukaj prodajajo dejansko v vsaki trgovini, v vsaki drogeriji, v vsaki make-up drogeriji oziroma v vsaki make-up trgovinici. Glavnem so zdravila. Ok, zdaj v Sephori ne boš našel zdravila, ampak tak v neki drogeriji, kot je recimo podobno Millerju, DM-u, Spar, Tuš, taka varianta trgovin, tukaj ima zdravila in najbolj zanimivo v teh zdravilih je, da so 20 penijev, 30 penijev, recimo da pretvorim 50 centov, maksimalno 1 evro, so zdravila za proti bolečinam, za ne vem, proti alergijam. Vsa zdravila so tukaj dostopna vsem. Po toliko nizkih cenah jaz sploh nisem navajena. Jaz vem, da, ne vem, Saptolete, ki so čisto enaka znamka, ki jo imamo v Sloveniji, jih v slovenskih lekarnah prodajajo za 13 evrov približno. Mislim, da zato, ker ko me je ponovadi grlo bolelo, sem tak, ok, rajši bom trpela, kot da si grem te drage Saptolete kupiti. Tukaj jih imaš za 1 funt. Cel paket. Ista količina in ista znamka kot v Sloveniji. Imaš tukaj drugače, sicer drugačne znamke kot v Sloveniji zdravil, recimo Nalgezina ni, je pa ena druga znamka. In vse to je zelo poceni. Definitivno lahko rečem, da je bolj dostopno in je cool, ko, ne vem, potrebuješ zdravila, če je nekaj narobe in si jih dejansko lahko privoščiš. Po drugi strani pa zna biti zasvojajoče, ker si jih lahko dejansko kupi vsak, ki mislim, da je na 16 let. Sicer je količina teh tablet, mislim, da 2 škatlici neke enakega zdravila na osebo, neka taka varianta. Hodila sem reči, glavno, da imaš praktično vse po izredno nizki ceni. Potem pa še ena izmed stvari, ki jo bom čisto hitro omenila. Vedno sem govorila, da so Angleži ful dostopni glede angleščine, glede tujcev. Bi lahko rekla, da je tak. Pač jaz sem prišla v London z mojo angleščino, ki je bila ok, nikoli nisem imela težav, ni pa bila zdaj briljantna in tudi jaz sem bila bolj sramežljiva. Zdaj se je definitivno poboljšalo, oziroma lahko rečem, da zdaj v času karantene se je malenkost poslabšala, ker govorim
večinoma slovensko, in zdaj tudi pač, ko delam od doma. Ampak kar želim povedati je, da so dostopni, da poskušajo razumeti oziroma pač se tudi popravljajo. So pa malenkost bolj občutljivi na tvojo pisavo. Ne vem, jaz sem imela s tem včasih probleme z mojimi šefi, tukaj, kaj delam preko social media, ne vem, sem kako besedo narobe napisala, ko sem se z njimi pogovarjala in so jim potem pač v hecu napisali, joj, Kaja, pač to se ne tako napiše. In najbolj smešna stvar pri tem je bila, da potem sem jaz dobila sporočilo od njih, ki so naredili še hujše napake, ki sem jih jaz naredila. Ful so ponosni, po drugi strani pa sem res se s tolkimi Angleži že pisala, pa res delajo grozne angleške napake in se mi včasih zdi, da jih moram jaz učiti angleščino, ki sem totalen tujec. So taki tip, ki se delajo norca, po drugi strani pa pač delajo oni sami take napake. Pravilo, prvo pobriši oziroma pometi pred svojim pragom. Zdaj pa imam še 2 točki, tudi ti 2 točki bom čisto na hitro opisala, ker že vidim, da snemam predolgo. Ena izmed stvari je, da so obsedeni z resničnostnimi šovi, pač obsedeni. Tukaj, ko se vrti Love Island, celi London je v Love Islandu, vsi plakati tukaj okoli so Love Island plakati, Primark je celi Love Island, vsa okna so oblepljena z Love Islandom, recimo, vsi govorijo samo o tem in če poslušaš radio, se samo o tem govori. Love Island je tu zakon. Imajo pa še ogromno drugih resničnostnih šovov, ko je po televiziji se samo to dogaja in lahko rečem, da ob 9. zvečer, ko se to vrti, je mesto prazno, zato ker vsi gledajo in vsi so totalno obsedeni. Potem bo še zadnja stvar, ki ti jo želim omeniti, jaz se opravičujem, jaz ne vem, danes se je ogromno stvari oziroma ogromno ljudi očitno da poškodovalo, ker je že 6 rešilcev šlo tukaj mimo samo mojega okna. Zadnja stvar, ki sem jo mislila omeniti in mislim, da sem jo tudi že enkrat opisala oziroma omenila v enem izmed videov. In to je njihov Sunday roast, oni imenujejo. Pečenje svoje zelenjave na čisto vsako nedeljo. Ne vem, če imamo kaj v Sloveniji, ko jemo neko določeno hrano na čisto vsaki dan v tednu. Mi nismo. Se mi zdi, da celoten teden nakupujejo za njihov Sunday roast. Sunday roast pa pomeni pač Sunday nedelja, roastanje zelenjave oziroma pečenje zelenjave in mesa. Ampak predvsem zelenjave in krompirja. Moram tudi omeniti, da mi recimo nasploh angleška hrana ni najboljša oziroma zdaj njihova tipična hrana, zdaj če ne omenim tega bruncha, ker to je pač wow. Nasploh imajo take čudne kombinacije in ne vem, nisem največji fan. In tudi nisem največji fan njihovega Sunday roasta, zato ker oni dajo pač zelenjavo od cvetače, paprike, korenčka, pač narežejo in dajo v pečico, da se zažge. Enako recimo piščanca dajo v pečico in pa krompir. In fento je, da ne uporabljajo nekih določenih začimb. Zdaj jaz sem se z ogromno teh Angležev že pogovarjala, vedno me tako zanima, kako pa ti narediš Sunday roast. Oni ne vem, mogoče kaj posolijo, ni pa nujno. Oni začnejo svoj Sunday roast pripravljati ob 3 ali 2 popoldan, da potem ob 8 pač jejo kot večerjo ali ne vem. Si želim, da bi enkrat šla na ta Sunday roast, da vidim, če je kakšen poseben feeling, ki ga imajo. S tem, da sem enkrat bila na čisto angleškem pikniku, kjer smo vegetarijanci dobili črno papriko. Pač dejansko so na budalo, na palčko, so nataknili, mislim, da 4 kose paprike, mislim, da en korenček in dali na žar, da se je to vžgalo in to smo mi dobili za jesti. Da sem od piknike šla vse stradana. Ja, to pa je to. Jaz se opravičujem za malo daljši video, ful mi pa še govoriti, upam, da ti je bil cool. Napiši mi spodaj definitivno, če še posname kak takega v tem smislu, mogoče kaj o Angleži, oziroma o njihovi kulturi, kakorkoli, če bi še te kaj posebej zanimalo. Definitivno pa mi napiši spodaj, če poznaš še ti kakšno stvar, ki je jaz nisem omenila, si ti opazila, ko si bila tukaj v Londonu, ali ti je kdo povedal, ali si tukaj živela, kakorkoli. Glavnem, to pa je to. Fajn se majte in se vidimo naslednjič. Čau!